Živijo, te port vam poroča z Tivolijena. Dober dan, gospa. Vam lahko pomagam? Spodaj levo je riža, tukaj le. Ja. Hvala. Aha, ste bila tukaj manj kot pol Ja, ure. manj. Ja, Pa pol ni brezplačno nič. je. Hvala. Ja. Lep pozdrav, nasvidenje. Skratka, tak je moj način dela. Tukaj sta dva Romunca, ki po svoje prirejata pravila, skratka, kralji ulice mi ravno ne pomagajo rešiti problema, pravijo, da on nima njunih številk, kar je totalno bizarno, ker vsak, ki se registrira s kralji ulice, more dati telefonsko številko. To je prvo. Drugič, mi je ravno tisti, ki je organizator tega, rekel, da dokler se ona dva ne pokličeta oziroma pojavita, se problem ne more reševati. Aha, a res? To pomeni, če ona dva nikoli tja ne prideta, se problem nikoli ne bo rešil. Oh, živjo, super, kralji ulice, fajna organizacija. Po 15 letih dela ste to dosegli. Čestitke. Ona tukaj očitno namerno, tukaj sta bila včeraj 9 ur. Dober dan. Dober dan, gospa. Nasvidenje. Skratka, samo toliko, nihče ne želi rešiti problema. Oba sta na enem avtomatu, ona je tukaj, mož je na drugi strani, včasih sta tudi po 9 ur na dan tukaj. Dober dan. Sam snemam en video, brez skrbi ne boste gor. Tako da, ja, to je to, kralj ulice na delo. Dober dan, nasvidenje. Kaj, Filip? Tako da, ja, ona bo tukaj, dokler in še peta ljudem stvari, tako da me potem ljudje grdo gledajo. Kaj? Ne vem. Tako da, kralji ulice, reševati zadeve, ne jih zapletati, ok? Rekli ste, da boste imeli sestanek z njimi. Imejte sestanek. Ne si, zakaj meni govorite, da si moram najti drugo lokacijo, če sem jaz bila prej tukaj? To je zelo, zelo, zelo čudno. To je tako diskriminatorno, da sem se jaz o tem včeraj že z varuhom človekovih pravic pogovarjala. Pa glede na to, kake grde stvari se širijo, meni dvomim, da se bo kaj naredilo, ampak lej, lajala bom, kričala bom, pravična bom. Če ne druga, vam bom šla na živce. Ne? S svojo pravičnostjo. Ne? Samo toliko. Lepo se imejte.